Rimski svet se podira. Barbari, ki živijo ob Donavi, Avari, Anti in Slovani, so že večkrat prekoračili reko in Romanom prizadejali nepopravljivo škodo. Avarski kagan je pripeljal množico Slovanov, da bi tesali les in s čolni prečkali reko Savo. Plemena opisujejo kot divjake, ki nimajo poglavarjev in se med seboj kličejo z zavijanjem, kakor volkovi. Nekateri pisci jim pravijo Veneti, večina pa Slovani. In vedo, da ti novi ljudje prihajajo z vzhoda. Das Problem mit Archäologie war bislang, dass es kaum Funde gab, die auf frühe Slawen hindeuteten. Lediglich aus dem Areal spätrömischer befestigter Höhlensiedlungen gab es einzelne Keramikfunde, die auf eine Existenz oder Präsenz von frühen Slawen hindeutete. Po opisih tedanjih piscev lahko narišemo zemljevid domnevne poselitve Slovanov in njihovih premikov po Donavju. Torej, da bi našli sledi najstarejših slovanskih prišlekov, moramo iti na skrajni vzhodni del Slovenije, vse do Madžarske, kjer se še daleč proti Karpatom odpira obsežna Panonska nižina. Dan danes iz zraka na prostranih prekmurskih ravnicah vidimo na desetine geometričnih vzorcev. Ti še najbolj spominjajo na nepojasnjena znamenja sredi angleških pol. Vendar ti vzorci niso pomendrana stebla bilk. Nastali so zaradi človekovega bivanja v teh krajih v preteklosti. Krogi, kvadrati, ravne in ukrivljene linije se na polih rišejo zaradi nekdanjih ukopov ali zidov, ter s tem pogojene boljše ali slabše rasti in barve rastlin. Ti vegetacijski znaki so lahko pozitivna refleksija ali pa negativna refleksija. Se pravi, kjer je bil narejen vkop, bomo dobili bujnejšo vegetacijo, se pravi, bo vegetacija višja. Pri strukturah, ki imajo že zidane temelje, dobimo pravzaprav negativ objekta. Vendar so ti ostanki sled slovanskih prišlekov? Da bi to izvedeli, ni dovolj le površinski pogled, ki pokaže, kje je človek nekoč že posegel po krajino. Za natančnejšo datacijo je treba odkopati skrivnost v zemlji. Zaradi gradnje avtoceste čez nekatere izrisane strukture na poljih je leta 1998 prišlo do vpogleda v prej le domnevno poselitev. V okolici Nove Table pri Murski Soboti, kjer je bila koncentracija najdb večja, so v naslednjih letih sledila obsežna izkopavanja. Ta so prinesle na dan množico najdb, niso pa odkrila nobene hodne površine iz preteklosti, saj so se pod globoko preoranim poljem ohranili le vkopi, jame hiš in grobovi. Le tisto, kar je bilo že tedaj pod tlemi. Iz zraka vidni krogi na poljih so se izkazali za gomilna grobišča, tisočletje starejša od slovanskih prišlekov, kvadratne strukture pa za ostanke rimske naselitve. Pokrajina je bila močno poseljena v prazgodovini in rimski dobi. Pravo presenečenje pa je bilo odkritje obsežne zgodnje srednjeveške naselitve. Pod poljem se je skrivalo na desetine naselbinskih objektov in med njimi je bila ob nekdanjem potoku Dobel tudi skupina treh jam. Po odstranitvi preorane prsti so bile jame vidne kot temne ovalne lise. Bile so polne oglja in ožganega kamenja. V eni od njih je bilo v polkrožni niši ohranjeno ognjišče iz prudnikov in gline. 6 metrov dolge in pol metra globoke jame spominjajo na vkope majhnih, skromnih koč. Tako imenovane zemljanke so uporabljali za bivanje ali le kot shrambe in delovne prostore od kamene dobe skoraj vse do danes. Pa so te jame podobne slovanskim zemljankam, najdenim drugod po Evropi? Bilo s kamni obloženo ognjišče ali preprosta glinena peč.
Izkopane zemljanke pa se po obliki in po gradnji razlikujejo od značilnih slovanskih hiš. Jame nimajo ne kvadratnega tlorisa, ne tipične v tla zabite. Objavili so tu nove formi domov. Predovšetkim išlo o zemnice obložnikovitého, oválneho, nepravidelného, ba dokonca i kruhovitého pôdorysu. To dejstvo je potrdilo, da so jame pri Murski Soboti prva in najstarejša sled slovanskega prihoda. Na močvirnatem obrobju Panonske nižine so si nekateri slovanski prišleki na naravno dvignjeni ježi ob potoku Dobov postavili prva zasilna bivališča. Preproste koče na izkrčeni jasi so imele samostoječo šotorasto streho, ki je stala neposredno na tleh okoli ukopane jame. Streho je pokrivala trstika. Močvirsko trsje, ki je razširjeno v vsem Podonavju, pa tudi v slovanski stari domovini, odkoder so ti ljudje prinesli znanje izdelovanja lončenine, edinstveno za slovanski rod. Die ältesten Funde, die wir bislang mit frühem Slam in Verbindung bringen können, sind einfache, handgeformte, grobtonige Töpfe sowie technologisch primitive Tonteller, sogenannte Backplatten. Prav pekači so bili zadnja potrditev, da smo odkrili slovansko vasico, saj druga ljudstva zgodnjega srednjega veka pekačev niso uporabljala. Najstarejši val teh naseljencev lahko s pomočjo značilnih najdb, predvsem pa radiokarbonske analize, umestimo v čas med 580 in 620 našega štetja. Na keramiki so vidni odtisi rok, ki so posledica preproste izdelave brez lončarskega vretena. Analiza najdb pa je pokazala, da se za navidezno preprostostjo vendarle skriva znanje. Groba struktura lončenine, ki so jo prej razlagali kot posledico slabo prečiščene gline, je vendarle nastala namenoma. Izkazalo se je, da so lončari glini, iz katere so bile narejene najstarejše posode, dodajali zdrobljeno oglje. Ne le, da je bilo s tako glino prostoročno lažje izdelati posodo, z dodatkom oglja se ji je povečala tudi trdnost in odpornost na temperaturne šoke pri vsakdani kuhinski uporabi na odprtem ognju. Obenem pa je ta dodatek olajšal zahtevno tehnologijo žganja. Tako posodo lahko žgemo v leseni kopi in ne potrebujemo zahtevne lončarske peči. Lončenina iz nove table ter posamezne prezrte najdbe iz celotnega južnoalpskega področja skupaj s sorodnimi najdbami iz Češke in Slovaške omogočajo pogled v zgodnjo naselitev Slovanov. Najdbe iz Prekmurja povezujejo tamkajšnje prišleke s Slovani, naseljenimi po srednji Evropi, kjer so bile od Slovenije do zahodne Poljske in vse tja do Zakarpatske Ukrajine razširjene tudi preproste ovalne zemljanke. Po sledeh teh odkritij pridemo do prvotne domovine prišlekov, do njihovega izvora, na ravnicah med porečjema Dnestra in Dona, med Črnim morjem in Baltikom. Tam so vzdolž rek stala med seboj povezana naselja, ki so pripadala posameznim rodovom. Te skupnosti so ločevali obsežni, neobljudeni predeli. V stoletjih po razpadu Rimskega imperija so Slovani postopoma širili svoje ozemlje. Med 5. in 7. stoletjem pa so se plemena razselila v tri smeri, proti severu in jugu ter proti zahodu. Reke so imele pri velikih premikih pomembno vlogo, saj so Slovani iz prvotne domovine nevajeni cest rečne poti uporabljali za prečkanje obsežnih območij. Po rekah so potovali v lesenih čovnih, izdolbljenih iz drevesnega debla. Z drevaki so tudi oblegali in ropali tako velika mesta, kot je bil Solun in celo Bizanc.
temveč že odnegdaj živijo v demokratični skupnosti. Prebivajo v bornih kolibah v zaselkih, ki so raztreseni daleč vsak sebi.